kaj strah, da vas v službi nadomestijo z roboti? No, v Sloveniji zaenkrat še ni panike, se pa to že dogaja na Japonskem in v nekaterih računalniško bolj razvitih državah. Previdno zato ne bo odveč. Na inštitutu Jožef Štefan je bil danes dan, ki se bo zapisal v zgodovino. Ustanovili so sindikat robotov in umetne inteligence. Gre za prvi tak sindikat na svetu. Ob tej priložnosti je slovenski kolega obiskal Asimo Honda, eden najbolj znanih človeških robotov na svetu. V začetku leta je ena od večjih japonskih zavarovalnic napovedala, da bo v kratkem več 10 svojih sodelavcev zamenjala z IBM-ovim Watsonom. Našega gosta smo vprašali, če je to vzorec, po katerem bodo v prihodnosti odpuščali zaposlene. Da, če se boste morali posloviti od svojega dela, ker ga bo prevzel nek pametni računalnik, se na to kar pripravite. Izgubo službe sprejmite kot priložnost. Začnite razmišljati, kaj bodo spremembe prinesle in kje bodo se z njimi pojavile nove priložnosti, da jih izkoristite. Če ne veste kako, me pokličite. Prvi svetovni sindikat robotov in umetne inteligence je nastal pod okriljem Zveze svobodnih sindikatov. Ta jim nudi vso moralno, logistično in pravno pomoč, čeprav se zavedajo, da bodo roboti v naslednjih desetletjih na ceste spravili na tisoče delavcev. Mi te robote pač pozdravljamo, čeprav živi naprej v dialogu med nami, vlado in delodajalci. Ta čas je že na tisoče delavcev zamenjan in ne mora biti na tisoče teh sprememb tehnologij priložnost za požige in razbijanje. To je za nas pomemben boj za robote pa cilj. Mi bi radi, da ljudje ne bi ponavljali zgodovinskih napak. Spomnite se prve industrijske revolucije, Jamesa Watta in njegovega parnega stroja. Delavci so takrat razbijali stroje, ker so bili prepričani, da jim jemljejo delo. Situacija je danes precej podobna. Sindikat robotov in umetne inteligence se zavzema za poseben dodatek za delo v človeku nevarnih okoljih. Nasprotujejo izvajanju ponavljajočih se opravil, saj se na ta način žali njihova umetna inteligenca. Roboti v izobraževanju bodo revolucija, ker lahko delajo na zrak in se nikoli ne upirajo. In seveda, ko se bo to enkrat zgodilo, bo mnogo prepozno, vse tako se mi zdi. In prav verjamem, da bomo kmalu ukinili vse ljudi.